Julia, André Tuki. Tkule, mám ještě premál prostora. Se opravit, čujem za tole migání. Moram na štima. Evo. Ja, približam, zdaj bo, zdaj pa sam ne smem nič rukat. Takole. Tukaj imam pripravljen današnji pripomoček in sizixa. Zdaj pa lahko pogledam, če je že kdo z mano. O, Tatjana, živjo! O, Tatjana, kar tisto le gospo bi bilo čisto v redu spustiti. Sem kar Androja. Me je to najbolj všeč. Ampak hvala vse en, hvala. Ni pa nobene potrebe. Dobrodošli vse, ki še tipkate, da se boste pofočkale tukaj. Malo še počakamo. Potem pa začnemo klepetati. O, Mirjana! Živjo! Hvala za objave. Mirjana je že dobila od prejšnjega ustvarjanja voščilnico. Upam, da ji je všeč, tudi uživa. Še Kristan, Andraja tukaj, živjo, hej, hej, in Anka, čau, čau. O, kako lepo! Čaki, kaj ste mi dali zraven? Enega klovnčka, pa eno rokico luškano. Ja, a ste bile kaj v maškarah? Tatjana je še tukaj, aha, jaz tudi, čau, čau. Ja, a ste bile kaj v maškarah? Ha, v soboto ali danes? Ali ste izdelovali? Jaz sem letos samo pripomogla k bolj verodostojni. Anka ni bila, jaz tudi letos, ne? Jaz sem letos pripomogla k bolj verodostojni maski moje hčere. O, Aurora, živjo! Ja, danes tudi ne bom, imam pa frizuro toliko na frjuk, danes, ker še čaka na umivanje, da če grem taka ven, mi bodo zihar dal kakšen krof sosedje. Tako da bom rajši kar tukaj le noter se skrila za kamero in z vami ustvarjala. Ja, jaz sem pa letos na ene plastične živalice, da temu tako rečem, bom naredila eno objavo, nanesla kar od Fina Berja voske, zato da so bile še bolj 3D videti. Fantastično je izpadlo, tako da ja, včasih sem pa bila precej. Kaj pa krofe ste pekle? Ja, Tatjana, lušte. No, upam, da je pregled se dobro končal, da si dobila fajne rezultate. Ja, medicinske sestre se pa v nekaterih zavodih zelo lušte naštimajo. Tako en tak majhen dodatek si dajo gor, pa tako popestri vse skupaj, a ne? Bolj sproščeno je potem, ja. Fino, ali pa kakšne tipalke imajo, ali kaj takšnega. Aha, zdaj sem pa jaz tukaj le na sredini. Super, takole. Ok, jaz sem si pripravila zdaj tukaj le sizixa. Večkrat sem že povedala, da je tale moj strojček že starček, zato je še črn. Zdaj imamo na voljo na poličkah darilnice Klaudija silo različne in tukaj lepši dizajni, svetli so in tako naprej, da ni vse črno. Tako da odjemalcev krofov. Ja, a ne, to je sploh najboljši, ja, se strinjam. Sam je luštno tudi kdaj kaj narediti, no. Ampak vsak po svoje. Tako, jaz sem miške pekla, sej sem naredila objavo. Meni so miške všeč, ko so take majhne. In potem, ko jih cereš, se takole lepo same vrtijo noter. Sam gledaš jih, one pa lepo smuk, smuk, smuk in pa ven pobereš in naslednja runda not. Top zadeva. To se pravi, moj strojček ima že kar nekaj kilometrine na naših poličkah, darilnica Klaudija, imate pa tudi tune lepe, fancy, šmensi in oh in sploh. Važno je, da delajo. Zdaj, če se nam slučajno kakšna najboljša po... Ja, ali pa kaj gre iskati, ja, kakšne dobre. No, zdaj mi je pa misel ušla. Za tiste, če bo kdaj kdo gledal še, ko ne pozna sizixovega strojčka oziroma kako to deluje, vedno gre pri teh napravah za to, da so tu noter skriti eni valji. Bom probala to pokazati, če bo uspel. Tukaj noter sta dva valja, ki
vedno pri večini strojčkov naredita vedno enak pritisk. Pri enih se pa da ta razdalja med obema valjama nekako naštelati. Ne vem točno od katere firme, ampak to je osnoven strojček. Torej, noter sta dva valja, naj bodo to na roke, naj bo to na elektriko, ki stisneta medse en sendvič. Tem ploščam, ki jih različno sestavimo, pa rečemo sendvič, a ne, ki je tako salamca, pa malo tako in tako. No, tale plošča ima tudi toliko zgodovine, kukor strojček, tako da se je že ogula. Tele rezalne plošče so pa potrošen material in se dokaj hiter uničijo. Odvisno od tega, kaj damo potem tukaj v med te dve rezalni plošči, to je osnovna plošča, ki se prilagaja po debelini, pa da se vidi, takole, ja. Med ti dve plošči pa potem ustavljamo različne druge pripomočke in vse skupaj pošljamo čez strojček, zato da se ustvari pritisk s temi sendviči in potem tisti pripomočki, ki jih ustavimo noter, opravijo svoje. Zdaj, upam, da bo to takole lepo na sredi laufal. Takole mogoče bom najlažje to kazala. Danes sem se odločila, zdaj tukaj noter lahko ustavljamo praviloma rezalne šablone in pa embossing srajčke, dal bi se še kaj najdeti, ampak ostanemo danes pri tem. Teksturne ali embossing srajčke ali kakorkoli se jim reče, teh vzorcev tudi ni ne konca ne kraja. Jaz sem malo pobrskala po svoji zbirki, ki se je res razširila in našla eno firmo Cuttlebug, to je bila ena, verjetno je še, no. Te so zelo tanke, moj namen je, da vam pokažem, da so te teksturne srajčke sila različno debele. Sizix pa je tudi ena mojih prvih, tole so čisto ta prve srajčke. Tudi barva je različna, potem so, no še tale iz teh serij, ane, te so zelo tanke in ne vem, koliko se bo to videl, takole, če odprem. Če potipam to s prsti, je vedno na eni strani vzorc takole naven, na drugi strani pa na noter upognem. In zdaj, ko damo papir tle vmes, se seveda ta papir oblikuje glede na vzorcu srajčke. Oblikujemo vedno lahko tukšen papir, kakor je površina srajčke. Tele čist ta tanke so, temu tako rečem, 2D. Čuti se, da je ena površina, ki je ravno, kako naj rečem, dve površini sta, no, dva nivoja, tako, dva nivoja. To so tele. Ja, tale celo ne vem, če ga je, ker nič ne piše gor. Ma pikice, a ne, vzorci so različni, kot vidite. Potem so pa, to se pravi, te so v dveh nivojih, potem so pa zdaj tele 3D. Tole je od Eltonu, te so od Sizixa, Tim Holtz oblikovalc. Veliko firm jih ima zdaj tudi te 3D. Razlikujejo se pa v tem, da imajo 3D tako zaobljene prehode med eno in drugo linijo vzorca. Mislim, da se na tej le to najbolj vidi. Ne gre gor naravnost pa dol, ampak gre tako lepo, je vse skupaj obočeno. In s tem vzorcem, a ne, ki so 3D, je recimo tudi tale. Upam, da ste še z mano, ki je že mrskaj preživela in je nisem umila, vidim, je omazana. A ne, tukaj se vidi, da so te robovi tako lepo zaobljeni pri vseh teh vzorcih. Tudi pri Eltonu, če rožice pogledam, so na en stran obočen noter in te robovi niso ostri, ampak so taki mehki. Tudi pecelček je tako ne tako na kvadrat oblikovan, ampak lepo v takih polkrogih in so zaobljeni. Te so, na teh piše 3D. Tale od oblikovalca Tima Holca, Sizixova, je pa multilayer. Tako, evo. Ta je pa multilayer, to se pravi več nivojska ali kako. Zato, ker je pa narejena tako, kot tu ne čisto ta prve. Samo tako, da boste vedeli, zakaj so različni nazivi.
A ne, pri te je ravno vzorc, ravno dol in spet osnovna površina. Pri te pa je multilayer zato, ker sta tlele dva nivoja. Ta ima tudi take ostre robove, nima zaobljene, ampak ima tako, na cik-cak na ostre robove. Zdaj je to važen pri nadaljnem delu ali ne, kaj pa vem. Tako da veste, zakaj eni rečejo multilayer, eni rečejo navadna, eni 3D, vse pa vtisnejo vzorcu papir. No, zdaj pa vprašanje. Koliko srajčk različnih imate doma? Ali pa ne? Kdaj nazadnje ste uporabile teksturno srajčko pri izdelku? Jaz pa pokažem še naprej. To se pravi, to so tele. Uporabljate ali ne? Aha, Alenka se je še pridružila. Nič hudega zamudo, se bo se dal prebrati. Sizix ima pa tudi takele zadevščine, pa zagotov še kakšen drug, no, da ne bom delala krivice, ki pa ima teksturna srajčka, embossing srajčka, že tudi ugrajen nožek. To pomeni, da ko spustimo skozi strojček cel papir, bo ta srajčka hkrati embosirala ta odtis in tudi izrezala ustrezen motiv. Takole pride potem tole. No, evo Andreja, super. Važen je, da je ena na zalogi. Če sta dve, bomo pa že skoraj lahko naredile tole, kar bom danes pokazala. No, to so pa tele, ker jih je tudi kar nekaj. Potem jim pa rečejo in preslic, pa ne vem kaj še vse, kaj je tale. Ja, no, tale je glih tole. 3D in preslic. Tako. Res je nabor teh srajčk nidani. Za vse je pa torej značilno, da vtisnejo en tak vzorc v papir. Za danes sem se vam jaz namenila pokazati eno tehniko, ki je nisem videla, da bi jo veke uporabljale. Evo, Anka, to je odgovor. To je meni najbolj všeč odgovor. Ne vem, koliko jih manj, ker jih je kar nekaj in uporabljam pri vsakem projektu. A ne? Bel papir se da zelo lepo ali pa pač enobarven popestriti s to teksturo. Jaz sem vam že pokazala tudi še kakšno barvanje, danes ne bomo barvali. Danes sem se odločila, da bomo delali samo teksturo. In sicer lahko uporabimo tudi dve teksturni srajčki hkrati. Jaz upam, da se tukaj le vidi, pa mi povejte, če se vidi, da sta tukaj uporabljeni dve teksturni srajčki. A se to vidi na belem papirju? Tatjana, super, poli boš pa zdaj lahko ven potegnila in začela uporabljati. Jo, jaz upam, da se. No, pri tem le se sigurno vidi. Najboljš, da kar pokažem, kako to gre. Za to tehniko dvojnega embosiranja na eden kosu papirja je najboljša kombinacija takole. Bomo rekle, ene srajčke z takim gostim vzorcem, enakomernim vzorcem in recimo ene take, ki ima velik tega praznega odprtega prostora okrog. Zakaj? Zato, ker bom papir, pa da se bo to res naredil tako, kot je treba, bom papirček vedno namočila prej z vodo. En špric vode je dovolj. Živjo, evo, še ena z velik srajčkami. O, Aurora, hvala, da se vidi, super. Ja, no, tale ideja je meni zelo všeč. V srajčko nastavam, zdaj, v mojem primeru čisto se enkako dan, ker je na obe strani bel, ne? Če bi pa imela na eni strani papir, ki ima barvo, na drugi pa ne, ali kaj takšnega, potem je pa že fajn pogledati, katero stran želim uporabiti. Zares so pri teh srajčkah obe strani uporabni. Jaz sem zdaj dala kar takole noter. Na tej strani je v mojem primeru na not, lukance, na tej strani je pa na ven. In zdaj prilagodim sendvič srajčkam. Ne gre vedno
povsod. Zdaj vam bom tako pokazala, kukar da čist nič ne vem. Probam, a gre not? Ne gre. To pomeni, da moram dati eno tole plast stran. Sem rupljala se trese. In zdaj bom to vstavila takole not, pa vse sem razmetala tle okrog. Aha, evo ga. Zdaj pa je en tak fini, prijeten upor na strojčku. Pa bom šla zdaj samo enkrat čez. Jaz sem ta strojček kasneje umaknila, zato da bom lažje to delala. Tako. In smo naredile prvo embosiranje. Torej, na eni strani je vzorc na ven, ga čutimo pod prsti, na drugi strani je pa vzorc na noter. Obe strani sta lepi, a sem na sredini jaz, ok, takole. Na obe strani je lepo in na obe strani je prav. Zdaj pa lahko tega vtaknem v eno tako, ampak bo malo, ne, te ne boš pa skozi. Jaz imam več teh s polnimi vzorci, zato včas malo težko najdete. Zdaj pa lahko tega vtaknem še v eno srajčko, pri tem, da tukaj pa že pogledam, kako bo tole šlo skupaj. Želim, da sta oba vzorca naven napihnena. To pomeni, bom dala papir takole, na to stran, ki ga čutim pod prsti, da je dvignen. In tudi ta je dvignen. Bom to ujela recimo takole. V teh srajčkah lahko papir fiksiram tudi z tem začasnim lepilnim trakom. A ne, pa se mi potem nič ne premika. Tale 3D je pa debelejša in moram že prilagoditi sendvič. In jaz res ne vem na pamet, kako to gre, ker uporabljam različne. Meni se zdi, da je ta takole. Ne, tole je bolj, ja, mogoče pa bo, če grem dvakrat. Ali pa trikrat. O, da sem pa art mbr, ja. Sorry, jaz ne vem čist zares, kako je pravo ime, bom kar tako rekla, kakor je tamle, da sem pa tebi pokazala novo tehniko. Wow, to si pa štejem v čast. Evo ga. Zdaj bom pa to. Lepilni trak je takole zroba težko od stran. Treba se je potruditi in ga bolj nekar potegati stran, ampak lepo, najboljše je, da ga odcufam in v liniji papirja potegnem. Dol, da se čim manj scufa. Takole in zdaj bom probala tole takole pokazati, da vidim, če sem res pod kamero. Sem. A se vidi, da sta dva vzorca? A ni hud efekt? Magda. Živjo, Magda. Sorry. A se vidi, da sta dva vzorca? Pikice in rožica. Aha, takole, če obrnem po stran, se pa vidi, a ne? A ni hud efekt? A ćemo še eno probati? Evo, super, jaz sem kar naprej, ker mi je tole res všeč. Zdaj bom pa recimo, ker so malo triki črke. Nov papirček. Poškropim z vodo. Dva špricka. Tako. In zdaj tole stavim hiter noter. Smo prej rekli, da grejo tele ta tanke. Mislim, da je bilo takole. Takole pa takole. Aha, nisem dala dost naprej. Malo škriplje tole, a ne? Koliko ste se prvič ustrašile, ko ste čez jezik se kaj spustile, kaj začeli škripati do onemoglosti in še čez? Jaz sem se fejst. Jaz sem kar nehala in takrat prijateljico, ki je imela ta podoben strojček, že poklicala, če je to vse v redu ali mislila vse razpasti. Evo, to so zdaj moje črke. Zdaj, črke je fajn, da
da so v isto smer obrnjene, pa lahko dam te črke v snežinko še. Tale snežinka je tudi naven obrnjena, pa takole. A ne, to sta zdaj obe dve, te običajne, dva del, kako. Zdaj bi bilo to fino, da jaz poravnam, takole, evo ga. In ker imam sendvič že pripravljen, dam samo noter. Sam moram dati na sredo, da se bo to kaj zgodil. Kjera je že uporabljala tole tehniko? Ste že kdaj dvakrat naredile? Zdaj si pa še predstavljajte barvne papirje ali kaj takšnega. No, pri te srajčki se je pa pisava skoraj čist zbrisala. Ampak je vse en, malo pa je. Da vidim, če se bo videl, da prav obrnem. Malo pa je, a ne, nekaj čist nežnega tamle v ozadju. Zdaj, koliko se bo od ene do druge srajčke to stisnilo, je seveda odvisno od debeline teh srajčk. Tudi od proizvajalca do proizvajalca so malo različno debele. Jaz imam pa pač tle sendvič približno enako sestavljena, ne. Manj kot toliko pritiska ne morem dati, ker potem se ne bo nič videl. Lahko je samo več, ne. Tukaj recimo na teli, tole je pa srajčka od Neli Snelen, tale ho ho ho. Na teli se pa iste črke precej bolj vidijo. Upam, da vidite primerjavo. A ne, sam pri te se mi je narobe obrnila pisavo, ker nisem bila pozorna. Pri pisavah je že tako, da jih ne moramo glih okrog obračati. No, vse druge motive se več ali manj da, ne. Takole, zdaj pa lahko probamo še, kot vidite, vedno uporabim eno tako, ki ima zelo, zelo gost vzorec in eno tako z odprtim prostorom. To se pravi, bomo pa zdaj eno tole 3D. Tale Crystal Wool je meni taka zelo ljuba, ker je čist gosta, drobna, pa precej neutralna. Tole gre pa... Vsaka od teh srajčk ima svoj prav pri tem delu, tako da... Ne še, Tatjana. A je kakšna že probala to tehniko? A ste zdaj letele takoj po srajčke, pa boste probale, a? Ne gre takole. Kako je to? Aha, ok. Takole. Evo, to je tale. Že sama po sebi krasna. To veliko uporabljam in je na obeh stranih prav. Zdaj bomo pa dali tole v, recimo, tale del. Bomo videli, kaj bo tle ratel. Te Sizixove so pa še malo drugačne. Je pa spet čist... Ne, pa tudi ne gre tako. Tole gre tale, mislim, da. Evo. Sizixova ima pa dovolj samo eno ploščo in osnovo. Super. Evo ga. Prtili. Se pa že zelo, zelo, zelo lepo vidi. Tudi tle v ozadju se ni toliko zlikala ta prva srajčka. Tole je naven, ne vem, kako se na kameri vidi, na not ali naven. Včas je to na kameri, ta 3D učink, tako triki. A ne? Ta je na not, ta je naven, pa včasih na kameri izgleda glih obratno. Tako. A ćemo še kakšno probati? Mogoče še tole 2D pokažem, kaj bi pa tle šlo zraven. Bolj težko, kaj je tukaj, mogoče ena taka zelo odprta, a ne?
Jaz imam res veliko teh, ko so polne, pomeni, da imajo celo površino pokrito. In bolj malo takih z rožicam. Pa še tiste z rožicam, ko imamo model tenju, ko so marjetice. Kaj spet vse, cela površina. No, nič hudega. Zdaj tole. Tole pa ni bil dovolj bogato sendvič sestavljen. In bom zdaj ponovila. Kaj bi pa jaz mogla tukaj narediti? Mogoče še tole imeti. Ni se dovolj vtisnilo, da bi se kaj videlo. Zdaj pa bo. Tako mi je čudno, ko imam tukaj gor strojček in pa se mi zdi, da sploh nič ne znam. Evo ga. No, to pa je zdaj ta, ki je multilayer. Ker se tako prav vidijo robovi, z razliko od te, ki je tako lepo zaobljena. In zdaj damo tole v... Kam čem pa to dati? To rožice. Naj bo že še kar eno tole z rožicam poiščem. Kar res lepo pride. Aha, tukaj je. Evo. Takole. Fajn so, da so geometrijski vzorci, pa rožice skupaj, ali pa tako malo, da je kontrast. Čeprav tele vijugice pašejo po moje čist povsod. Takole. In zdaj še tole. Je pa včasih tudi tako, da kadar v drugo embosiram, zanalež naredim sendvič tako, da ni toliko pritiska. Evo ga, ta se je tudi zelo lepo vidi. Tako lepo po stran moram obrniti, da se bo vidi. Ta je tudi dober, a to, a ne, s temi vijugicami, ki so še ostale. Zdaj bi to lahko naprej barvala ali pa vmes barvala, pa potem dodajala to embosiranje in tako naprej. Ves štos v tem je, da vzamemo eno srajčko, ki ima gost vzorec, polhen, tak nadroben, in ta drugo, ki ima veliko odprtega prostora, zato, da v tem odprtem prostoru ohranimo ta prvoten vzorec, kar se da. Jaz sem imela prej tukaj le tri vzorčke že narejene, tole so bili eni kamni, pa božična zvezda čez, to bom sigurno uporabila za kakšne voščilnice. Dva napisa, tega sem že pokazala, in pa tele vijugice in tole kvadratke vmes. Zdaj je pa že čas, da naredim še eno voščilnico iz vsega tega le, ali pa malo drugačno. Samo, da si postravim. Tokrat bo izdelava te voščilnice zelo kratka in nezahtevna. Pa za moškega bo. Tako da, ker veste, da pošljem izdelek, ki ga naredim v javljanju v živo, napišite, komu, kateremu moškemu, ki je obliz vas, bi tale voščilnica prišla prav. Pa bomo pa videli, če bo kakšen pameten razlog, a ne, če ne, bomo pa žrebali. Jaz sem si iz izrezka v Lemon Craft že pripravila takole, eno rožico, pa recimo, da je to za enega degustatorja piva, ker so tako zelo različne tele flaše noter, si predstavljam, da so različne vrste piv naložili tukaj, le mu želimo na zdravje. Tale gajbica mu bo pa ostala za orodje, recimo pospraviti. Papir, ki ga bom uporabila, je pobarvan z distress sprejem, enim modrim. In zdaj bom ta papir, ki sem ga že odrezala na ustrezno velikost, ponavad embosirala. Zdaj,
pri določenih vzorcih se papir kar hoče malo skrčiti. Tako da praviloma je bolj, če najprej embosiramo papir, potem pa odrežemo. Edin, kar je embosiran papir, je z rezalnikom, tem, ki nožek porinemo gor pa dol, včasih težko odrezati, zato ker je že valovit in se ga lepo reže ali na giljotino, ali pa obravnilo in olfa nožek. Zdaj pa, da ne bo tale cela površina embosirana kar tako, v tri krasne, bom jaz delno embosirala. Tudi to se da naredi, ampak zato bom pa po moje uporabila ta velik strojček. Jaz uporabljam ta velik strojček pa tole podlogo, zato ker tle ponovadi ne morem tega sestaviti. Mogoče bo pa vse šlo. No, v tem primeru bo šlo. In sicer bom uporabila, tukaj sem jo imela, srajčko s kolesjem. Ni vedno, lahko tudi pač večji papir vtaknemo noter, a ne sam, pa bo sendvič takole sestavljen. Zdaj, če bi obrnila tako, potem gre glih tale površina cela noter in bi bilo vse embosiran. Lahko pa vtaknem noter samo polovico papirja in zdaj tukaj, ko želim, da je barven papir navzgor, moram biti pa že pozorna, kako dam to papir noter in sicer, če je tle navzgor, pa dam papir tako noter, bo tudi potem na papirju tukaj navzgor. In bom obdelala samo tolikle papirja, zato bom zdaj poiskala tale moj začasen lepilni trak in samo eno majhno pikco tlele papirja prilimala glih toliko, da se mi ne zmakne. Tako. In zdaj bom te plošče kar takole naredila in ustavila v ta velik sizik strojček, zato, ker bi mi tlele papir pomečkal. Že nazaj. Odlično si tole napisala. Za enega jirca. Ja. A ne? No, to se je pa meni zdaj kljub vsemu premaknil. Ja, ti pišoka. Kljub temu, da sem, bom še enkrat. Kljub temu, da sem dala lepilni trak, se mi je premaknil. No, upam, da bo zdaj boljši. Evo ga. Ja. Malo boljši pa je. Zdaj se pa na tem papirju tole embosiranje bolj slabo vidi, a ne? Pa še malo se je papir strgal, ampak nič hudega. Vse se da rešiti. Zdaj bom pa ta vzorec, ki je tako tukaj, se ga slabo vidi. Bom pa zdaj tukaj na teli plošči za otore naredila en dodaten rob. Na tej strani se to fajn vidi. Zato, da se bo naredil en tak zaključek, ki bo razmejil neembosiran pa embosiran del papirja. In bo zato prišel vzorec bistveno bolj do izraza. Tukaj je zdaj tale črta. Tako. In zdaj, ker se tale papir pravzaprav tle samo nič ne vidi, da je kaj narejen, lahko vzamem kakšen vosek ali kakšno teksturno pasto ali mogoče temnejšo barvno blazinco pa pobarvam. Ali karkoli tazga, ki bo naredil en kontrast. Jaz bom v mojem primeru, kaj čem pa dati gor?
Mogoče za začetek samo malo pobarvam, ali ne? Ne. Nekaj bi mogel biti kovinskega, a ne? A se strinjate? Ena taka lenova pasta bi bila čisto redo. Če bo še kaj delala. Bo. Evo. Je že precej suha, ampak se da še zmer pobrati. In zdaj bom tole, kar je bilo embosirano, samo takole s prstom namazala. Lahko bi vzela od Fina Berja voske, recimo, ki so bolj mehki, pa se jih da lepše namazati. Moja tale pasta je stara po moje že 5 let plus. Zato je čisto suha. In zdaj takole lepo poživim ta vzorec. Sem pa embosirala samo polovico papirja. Zdaj, če bi hotela, da tlele ne bom mazala čez, si dam samo en papir, točno do te linije. In lahko še to linijo lepo malo pobarvam. Pasto bi si lahko vzela tudi ven iz lončka, pa majčkeno vode zraven, da bi si jo zmehčala in bi jo glih tako lahko porabila še naprej. Tako da, če imate kakšne te paste, ki so suhe, jih porabite tako, da jih zmehčate z vodo in pa potem s čopičem barvate kakšne zadeve. A ima še kakšno idejo za moškega, ki rabi zdaj? Če ne bomo poslali temule Slovencu, ki ima rad laško pivo za polet. A ne, pa jo bo polet dobil. Evo, takole. Ta vzorec je zdaj narejen, še prst si obrišel. Tele elemente sem si jaz zlimala že skupaj z 3D lepilnim trakom. Tole pa zdaj samo še dodam, lahko še en napis, zate, srečno, vse najboljš, karkoli. Imamo delno embosiran papir, ki sem ga prej pobarvala in zdaj dam samo še napis gor. Z lepilom tole je skor s tekočim naraš prelepam na osnovo, ki je ležeča. Ja, nič ne, zgleda, da za moške nič ne skrbite. Bo tole šlo verjetno kar k Magdi, za njenega moža za polet. Ali imate še kakšne druge želje? Nič nimajo radi piva, zgleda. Evo. Takole. Jaz to ponovat obrnem, pa zadnje strani fino pritisnem in upam, da se mi kaj ne premakne. Lemon craft papiri s telimi drobnimi izrezi so zelo hvaležna stvar. Tudi, če nam zmanjka unih ta velikih papirjev, ki so zraven in ostanejo samo teli izrezi, se jih da krasno porabiti, tako kot sem je zdaj tukaj recimo naredila. Takole. Tukaj bi lahko dodala še recimo en napis ali pa bi dala še trak v mest ali kaj takšnega. Jaz sem današnje ustvarjanje pripeljala do konca. Torej, danes smo se poigrali z... No, zdaj imamo že dve tukaj. Tale ima pa rad pivo tudi po zimi. Ja, nikaj, pivo je dobra stvar. Jaz se kar strinjam, v pravih količinah ima čisto zdravilne učinke, a ne? Da dokončam misel, to se pravi.
embossing srajčke so bile danes glavna stvar ustvarjanja. In poleg vsega drugega lahko damo skupaj dve embossing srajčki za dodatne učinke. Ali pa sestavimo sendvič z embossing srajčko in papirjem samo do polovice. Tako. In potem se bo stisnil papir samo na tem delu, kjer je sendvič v celoti sestavljen, polovico imamo pa praznega. Ponekje določeni proizvajalci imajo tudi neke take difuzorje, ki se dajo vmes, tega jaz nimam. Zato, da bi se embosiral samo rob ali samo krok ali kaj takšnega, tega jaz nimam, zato vam ne morem pokazati. Lahko se pa embosira takole deloma. Zdaj, za zaključek teh voščilnic, jaz včasih embosiram tudi kuverto. Tale je sicer malo prevelika, da bi samo to hrbtno stran ponavadi embosiramo, ampak lahko bi dala takole za eno tako borduro tudi kuverto v embossing srajčko. To se pravi delno embosiranje ali pa dvakrat embosiranje. Jaz upam, da se samo s pivom odžaja. Ja? A res, Magda? A še enkrat pokažem. Lej. Vedno lahko, to se pravi dva načina sta. Ali papir ustavim v embossing srajčko samo takole, a ne, da ga pol ven gleda. In potem sestavim sendvič, mora pa biti to pač kakršna je površina strojčka, a ne. Da se ne zmečka papir, to mislim zdaj, a ne. Takole. In potem bo embosiran samo ta del, kukar je noter in ta del, kaj tle, bo ven kukal in ta se ne bo obdelal. Lahko pa cel papir ustavim v... Jo, jaz upam, da sem bila v kadru do zdaj. Tako, lahko pa cel papir ustavim v srajčko, to, a ne, če imam manjšega, kot je ta, in potem samo sendvič sestavim tako, da se stisne samo ta del do tu. Zdaj, ene tele plošče imajo tak mehak prehod, kot ima tale moja, na eni strani je pa trd prehod. Zdaj, če bi jaz to dala takole, bo tudi ta rob bolj oster pri samem končnem rezultatu. Je pa res, da je potem treba v strojček to tako vtakniti noter, v ta velizga, ne? Zdaj tole od tega tamalega ne bo šlo. Vedno s to stranjo, kjer ni embossing srajčke, ker takole s te strani noter ne bo šlo. Oziroma, takole je najlažji. A ne? Tako. In s te strani noter, pa bom to kar še enkrat naredila. A ja. No, zdaj sem tudi smešna. Zdaj sem že pozabila, kako gre ta sendvič. Takole in takole, recimo. Dotle. Z drugega konca, to vam hočem povedati, da vedno je treba ta konc not vtakniti, če delno embosiran, ki ni srajčke, zato da sploh prime. Evo. Dvakrat, trikrat. In zdaj je embosiran samo dotle in celo prehod je tak čist lepo nežen. Upam, da se tole vidi. A ne, tukaj v tem primeru je čist nežen prehod, ker je tudi tale rezalna plošča tako obdelana. Mislim, da smo zdaj pa res prišli do konca. Jaz upam, da sem vas navdušila nad uporabo vseh tistih teksturnih srajčk, ki jih imate doma spravljene. In se prah nabira gor. Tole bom jaz poslala med tiste, ki ste napisali, da imate moške ljubitelje piva, bom eno izžrebala in dobi tole voščilnico za svojega gospoda. Bi vam pa še povedala, da ta teden v darilnici Klaudija, mislim, da do konca tega tedna, do 28. prilagamo v paketke darilne bone. Zdaj, kako do darilnega bona, pa zveste v novičkah.
Če še ne prejemate novičk od darilnice Klaudija, pojdite zdaj na spletno stran. Spodaj na spletni strani imate eno tako vijolično pasico, v kateri lahko upišete svoj mail in boste dobile naše redne novičke o novostih, vseh sortnih novičk imamo in pa tudi o tem, kako pride do darilnega bona v tem tednu. Bodite lepo, hvala za danes, vesela pa bom, če boste svoje izdelke, ki boste porabile tole tehniko, ki sem vam danes pokazala, kaj prilepile pod recimo najavo na darilnici Klaudija ali pa v papirčkaricah ali pa samostojno naredile objavo pa napisale, kje ste se to naučile. Bodite fajn, vseh všečkov in lajkov smo pa seveda veseli. Čau, čau, zdaj pa hiter na tiste krofe, ki smo jih vam v tem času domov prinesli. Adijo!